Motivacija za naš članek izhaja iz spoznanja, da je za skupnost ključno, da se njeni člani gibljajo v isto smer. S tem se skupnost združuje in postaja močnejša. V tej luči smo se vprašali, ali se države članice Evropske unije zbližujejo v ekonomskem smislu, ali prihaja do konvergence v gospodarskem razvoju in kaj morda tako konvergenco zavira. Morda je to previsoka zadolženost. Morda pretirana zadolženost držav Evropske unije zavira konvergenco v ekonomskem smislu. Obdobje raziskave sovpada z velikimi spremembami v zadolženosti in gospodarski dinamiki držav članic EU. To obdobje sta presekali globalna finančna kriza in dolžniška kriza evroobmočja. Medtem ko je za čas pred finančnimi krizami značilna rast dolga zasebnega sektorja, pa se je v obdobju finančnih kriz občutno povečal javni dolg. To je tudi posledica reševanja finančnega sektorja v kriznih letih. Ugotovili smo, da v državah članicah Evropske unije višja zadolženost vpliva na nižje oziroma počasnejše zmanjševanje razlik v gospodarskem razvoju. Bolj znatno na to vpliva javni dolg kot zasebni dolg. Razloge za to pa lahko iščemo predvsem v višji neučinkovitosti javnega dolga in učinku izrinjanja zasebnih investicij. Poleg tega pa višji javni dolg vpliva na zmanjšanje zmožnosti stabilizacijskih ukrepov v državah članicah Evropske unije v času krize. Zanimivo pa je tudi ugotovitev, da je ob res visokih nivojih zadolženosti konvergenca dejansko ustavljena. Vzdržnost dolga in njegova povezava s konvergenco sta osrednji temi reforme evropskih fiskalnih pravil, ki jih je pred kratkim predlagala Evropska komisija. Naša raziskava lahko informira oblikovalce ekonomskih politik pri spreminjanju teh pravil, ker pokaže, da velja pri uporabi dolga, zlasti pa javnega dolga, ohranjati previdnost. Pri tem je z vidika konvergence, poleg samega nivoja zadolženosti, pomembno tudi, za katere namene se zadolžujemo. Pričakujemo, da bo vprašanje povezave med konvergenco in zadolženostjo postalo vedno pomembnejše. V luči novih kriz, od covida do energetske krize, do gospodarskih in političnih trenj, pričakujemo, da se bodo države še naprej zadolževale in hkrati bo postala gospodarska rast še bolj negotova v prihodnosti. Tudi ambiciozni cilji, ki smo si jih v EU zastavili v okviru zelenega in digitalnega prehoda, od držav članic zahtevajo občutno povečanje investicij. Te bodo vplivale tako na zadolženost, kot tudi na gospodarsko rast in konvergenco. Po dolgem obdobju ničelnih obrestnih mer se ekspanzivna monetarna politika počasi poslavlja. Zaradi obteženih pogojev financiranja bo vzdržnost javnega in zasebnega dolga spet osrednja tematika, sploh po obdobju visoke inflacije. Zato bo naša raziskava še naprej relevantna.